Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Bolečine v telesu se pojavijo iz različnih razlogov. Lahko gre za nepravilno držo telesa, obrabo zaradi vsakodnevnih ponavljajočih gibov, poškodbe, bolezensko stanje in podobno. Veliko je odvisno tudi od prekrvavljenosti in vrednosti kisika v našem telesu. Pomembno pa je, da najdemo prave rešitve, ki nam pomagajo do kvalitetnejšega življenja. Zato v studiju pozdravljam današnjega gosta, ki nam bo povedal kaj več na to temo. Pozdravljen, Igor Nograšek. Dobar dan, pozdravljeni. Kako pomembno pa je, da se v našem telesu prijetno počutimo dobro, zadovoljno, brez bolečin, brez nekih težav, da enostavno lahko upravljamo tudi svoja opravila, mogoče se malce ukvarjamo s športom. To je neka kvaliteta življenja. Ja, te kvalitete se zavedamo takrat, ko nastane bolečina. Ko se oziramo nazaj in se rečemo, wow, to je bilo pa res nek privilegij. Ampak ta privilegij se da kar dolgo časa ohranjati, če le nekako skrbimo za svoje zdravje na dolgi rok, seveda, absolutno, predvsem z nekim gibanjem. Absolutno, so pa določene stvari pogojene tudi na drug način, ne, in nastanejo bolečine zaradi določenih stvari, na katere pa nimamo kaj dosti vpliva. Drvenenje tudi v rokah, zatečenost, tukaj imava rokavice, ki pa niso namenjene za zimo, ampak imajo prav poseben učinek. Ja, te rokavice so nekaj posebnega. To pravzaprav po izgledu so čisto enostavne, izgledajo kot rokavice, ki jih lahko kupiš v trgovini, ampak ko pa oblečeš te rokavice, pa dejansko to začutiš čisto drugače. Dosti krat bom rekel, mogoče malo nejevernim Tomažem, ko reče, to pa ni res, ne. Probajte rokavice, imejte 10 minut gor in boste občutili te. Nekateri to občutijo kot mravljinci, nekateri pa dejansko to toploto, kako grejo te rokavice. Res so čisto tanke, ampak učinek celijanta, tih naravnih mineralov, se pravi, ki delajo terapijo na naše roke, je pa naravnost fantastičen. In to dejansko mnogi ljudje, ki so preskusili naše rokavice, ki jih uporabljajo dolgo časa, moram reči, da je to res nekaj najboljšega. Preprečite mravljinčenje rok. Poskrbite, da so vaše roke tople in brez bolečin. Podjetje Terra Promo ekskluzivno na slovenskem trgu predstavlja rokavice Oxygen Optimal. Odličen izdelek pri težavah z sklepnim artritisom in pri zoženem krpalnem kanalu. Če vas bolijo členki in zapestje, potem nujno pokličite nič 80 30 80 in si naročite te izvrstne rukavice. V paketu z rukavicami s celiantom prejmete tudi konopljino kremo. Oba izdelka se odlično dopolnjujeta ob vseh težavah in bolečinah v vaših rokah. Recite stop mrzlim rokam, mravljincem in bolečinah v rokah. Samo v tej ponudbi vam ob nakupu tega paketa priznamo kar 28% popust. Pokličite nič 80 30 80 in verjemite, vaše roke vam bodo hvaležne. Ampak kako dejansko deluje ta celijant, ki marsikdo verjetno za to bo slišal prvič, nekateri pa to mogoče že poznajo? Recimo, če imamo mrzle roke, je to pomeni, da je slaba prekrvitev. Ampak v tem primeru te roke vedno dajo neko energijo, neko toploto v okolico, ne? Sploh če je hladnejša okolica, kakor je naše telo, se vedno oddaja. In celijanti imajo, ti naravni minerali imajo to sposobnost, da zadržijo to energijo v sebi, jo pretvorijo v infrardečo svetlobo in jo vrnejo nazaj v naše telo. In posledica tega je, da se te drobne kapilare močno razširijo, bistveno se izboljša prekrvitev. In če nosimo rokavice samo eno uro na dan, dobijo naše roke do 15% več kisika, kakor bi ga pa drugače dobili z okolice. In verjemite mi, kdorkoli ima rokavice samo eno uro gor, si želi te rokavice nositi 24 ur na dan. Ampak ena ura je tisti minimum, ne? Koliko je pa priporočljivo? Tukaj ni omejitev, ker so naravni minerali in ni nobenih stranskih učinkov. Ljudje, ki imajo hude težave, kot so sklepni artritis, revmatski artritis, revmatska obolenja, ko vemo, ko spimo, naši sklepi, mišice so malo bolj trde, zakrnijo in zjutraj, ko se zbudimo, oziroma ko se ljudje zbudijo, so te bolečine najhujše, najbolj izrazite. In če spimo v rokavicah, teh težav zjutraj praktično ni. In to pomeni, da tudi zajtrk lahko normalno pojemo. Vemo, da ljudje, ki trpijo ta revmatska obolenja, ko imajo te trde sklepe, te mišice,
je problem pojesti zajtrk, je problem skodelico čaja, kave spiti zjutraj, ker je enostavno ne moremo zagrabati. In to so velike težave, ki jih ta sklepni artritis za sabo prinese. Tako da te rokavice to rešujejo in je res ena fantastična zgodba. Vedno več je ljudi, recimo te rokavice priporočamo tudi ljudem, ki imajo pogosto mravljinčasto roko, ki jim roka dreveni, kot ste omenila. Ogromno ljudi presedi dneve, ure in ure za računalnikom, ta miška, sindrom miške, ne, pravijo temu, dejansko mravljinčasta roka in če imamo te rokavice, je to super stvar. Ogromno imamo izkušenj s kolesarji, vemo na kolesu, če si dolg časa na kolesu, so neke grbine in trese roke in roke postajajo mravljinčaste, take trde roke. In v takih primerih imamo spet rokavice gor. In to se odpravi. Recimo smučarija bo malo aktualna za pod smučarske rokavice, ker Celiant gre uravnava telesno temperaturo, ampak ker je bistveno boljša prekrvitev, ne zebe v roke. In to je ta zgodba, to je ta pozitivna plat teh rokavic, ker dejansko res izgledajo čisto enostavne, čisto običajne rokavice, ampak s to terapijo pa delajo marsikomu bistveno jo polepšajo dan. Nekako nam omogočajo, da ti, ki nimamo večjih bolezenskih težav, si te manjše ne odpravimo. Ti, ki pa imajo resne bolezenske težave, pa jim v bistvu te rokavice zares lahko odlično pomagajo, da ali ste delovanje Celianta, da nekako nam dovaja več kisika. In to je tisto, kar je zelo pomembno. In čeprav jih imamo na rokah, ne, nam to seveda poteka po celem telesu, zdravljenje poteka po celem telesu. Ja, lahko rečeva, recimo tudi teniški komovec, to je kar velika težava s komovcem, ki lahko povzroča kar hude težave. Kalcinacija ramenskega obroča, v ramenskem sklepu. S tem si lahko bistveno s pomočjo teh rokavic res lajšamo to vrstne težave in te bolečine včasih res prav izvenijo. Nekateri pravijo, da dejansko je to res tista ta prava zgodba in kot še enkrat, ne, lahko je zunaj -20, oblečemo te rokavice, res so tanke, ampak delujejo in grejejo. In imamo ogromno izkušenj, lahko vam omenim eno mojo prijateljico, ki ima hčerka, 15 let je stara in ona ima res hude težave in imajo vsi, posledično vsi težave, ko grejo na smučerijo, mrzle roke, mrzle noge. Ona je zadnjo smučerijo je oblekla te rokavice, dala smučarske rokavice gor in rekla, mi smo cele dneve normalno lahko smučali, nič se nismo ozirali na hčero, tako da res je to taka pozitivna stran tega Celianta in resnično to deluje in to, kar je pa najbolj pomembno, popolno naraven način, nobenih umetnih materijal. Rokavice s Celiantom pripomorejo k obnavljanju zaščitne plasti kože pri negi suhe in razpokane kože. Mehka, trdna koža, stopal in hrapavost na komolcih ter kolenih. To so zelo neprijetne težave, ki jih lahko odpravimo na zelo naraven način. Rokavice s Celiantom so odlična rešitev in tokrat smo znižali ceno za kar 28%. Pokličite in si naročite svoj par rokavic, ki so na voljo v 4 velikostih, temu pa smo dodali še kremo s konopljenim oljem. Preprečite mravljinčenje rok. Poskrbite, da so vaše roke tople in brez bolečin. Podjetje Terra Promo, ekskluzivno na slovenskem trgu, predstavlja rokavice Oxygen Optimal. Odličen izdelek pri težavah z sklepnim artritisom in pri zoženem krpalnem kanalu. Če vas bolijo členki in zapestje, potem nujno pokličite nič 80 30 80 in si naročite te izvrstne rokavice. V paketu z rokavicami s Celiantom prejmete tudi konopljino kremo. Oba izdelka se odlično dopolnjujeta ob vseh težavah in bolečinah v vaših rokah. Recite stop mrzlim rokam, mravljincem in bolečinah v rokah. Samo v tej ponudbi vam ob nakupu tega paketa priznamo kar 28% popust. Pokličite nič 80 30 80 in verjemite, vaše roke vam bodo hvaležne. Popolno naravno je pa tudi konopljino mazilo. Tako je. In tudi to ima svojo moč. Ja, konopljino kremo smo danes zapakirali v paket z rokavicami, ker se lepo dopolnjuje ta. Iz naslova tega, ker konoplja kot taka vemo, da je izredno učinkovita pri težavah sklepih in pri težavah s kožo. In s konopljino kremo, s to kremo, ki jo imamo danes v ponudbi, dejansko zaščitimo našo kožo,
ker je konoplja kot taka bogata z vitaminom E, se pravi ščiti našo kožo pred okužbami in infekcijami, po drugi strani hrani našo kožo, ker pa konoplja, kot sva rekla, za sklepe, ne, in je to najboljša rešitev pri težavah sklepni artritis, revmatski artritis, razne revmatska obolenja, kot sva prej omenila, ne, jutranje težave in tegobe. Zvečer se s to kremo namažemo roke, damo rokavice in gremo v tem paketu spat, zjutraj se zbudimo brez tovrstnih bolečin in to je praksa mnogih, mnogih naših uporabnikov in vsi prisegajo, da je to res najboljša kombinacija. Je pa ta krema s konopljinim oljem brez parabenov, popolnoma naravnih sestavin, brez umetnih sestavin in dejansko je tudi primerna recimo za njegovo kože na obrazu, ker je tako, bom rekel, hranilna krema. Vsekakor je varna krema, to je treba poudariti in v kombinaciji z rokavicami jo lahko uporabljamo čez noč ali pa jo uporabljamo samostojno, ste dejali, in to ne samo na rokah, bilo kje po telesu, kjer imamo določene težave. Točno to, ker konoplja, kot sva rekla, ne, tudi to, ta trda koža, ki se pojavlja na komolcih, na kolenih, jo mehča, ne, ker konoplja mehča kožo in to je tista čar te konoplje, ne, ker dejansko to je res neka fantastična zgodba in kot rečeno, ne, ta paket je res prav namiren za to vrstne težave in ja, seveda, konopljino kremo lahko uporabljamo tudi samostojno, samo za njeho kože na obrazu, na rokah, kjerkoli po telesu, je hranilna in kot rečeno, bogata z vitamini, da hrani našo kožo in jo ščiti pred okužbami, infekcijami in podobnimi stvarmi. Tako da enostavno povabiva naše gledalce in gledalke, da pokličejo, da si jih zagotovijo tako rokavice ali paket, ne? Ja, ta fantastičen paket je res odlična rešitev, odlična popotnica za lepši jutri, za dobro jutro, bom rekel, ker si vaša koža, pravzaprav koža, bo zelo hvaležna, poleg tega pa rokavice definitivno so ena ta prava stvar za naše roke, za boleče roke, konec koncev pa ni treba, da nas roke bolijo, kot tudi za boljšo prekrvitev, kot preventiva, da se ne pojavijo kakšne hujše težave. Hvala lepa za vse vaše nasvete. Hvala vam. In seveda vam, drage gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost in se vidimo prihodnjič. Preprečite mravljinčenje rok. Poskrbite, da so vaše roke tople in brez bolečin. Podjetje Terra Promo ekskluzivno na slovenskem trgu predstavlja rokavice Oxygen Optimal. Odličen izdelek pri težavah za sklepnim artritisom in pri zoženem krpalnem kanalu. Če vas bolijo členki in zapestje, potem nujno pokličite nič 80 30 80 in si naročite te izvrstne rokavice. V paketu z rokavicami s ciliantom prejmete tudi konopljino kremo. Oba izdelka se odlično dopolnjujeta ob vseh težavah in bolečinah v vaših rokah. Recite stop mrzlim rokam, mravljincem in bolečinah v rokah. Samo v tej ponudbi vam ob nakupu tega paketa priznamo kar 28% popust. Pokličite nič 80 30 80 in verjemite, vaše roke vam bodo hvaležne.